drage moje, dobrodošli spet nazaj na mojem kanalu v novem videu, kjer sta zunanja in notranja lepota edina formula za srečo. Ja, kako lepo. Evo, spet en nov video in sicer 5-minutni karantenski naraven make-up in pa video o notranji lepoti. In sicer današnja tema je ena in edina stvar, ki se jo naredi, takrat, ko začnete pravočasno poslušati svoje telo. To pa je iti na off. Se pravi, da greste na off. Od vseh, od vsega na off. Zaradi sebe. Ok? Ok, gremo kar v samo zgodbico. No, takole. In sicer, jaz bom delala 5-minutni karantenski make-up. Sprot bom pa povedala svojo zgodbico. In sicer zgodbico o, koliko sem bila neposlušna zadnja 2 tedna do sebe. V bistvu ne, zadnji teden sem bila kar pridna. In sicer poanta tega videa je, v bistvu zgodbica tega videa je, da sem se počutila slabo. In pač se nisem poslušala. Poslušala v smislu, da nisem poslušala svojega telesa, da bi mogla nehati takrat, ko sem se počutila slabo, ampak teč je imela v glavi, da ima toliko enih nalog za narediti, toliko enih stvari za urediti, za zrihtati, za posneti, za oddelati, plus webinari, plus vse ostalo, plus videi. In sem se toliko forsirala, da sem prišla do enega dneva, se pravi v tem tednu, ki je bil zdaj, in sem imela strašno migreno, na konc sem 3-krat še bruhala od tistega pritiska, da sem zdaj pol dejansko vzela 2 dni, totalno na off. Skoda definitivno je sporočilo tega videa, da ko imate občutek, da ne morete več, da se slabo počute, da ko čutite po telesu, da vam stvari ne gre oziroma da se vam ne da oziroma da ni to to, sam na off. Samo na off. Relax, med zase uro, 2, 5, en dan, kakorkoli pa že, vsak ve po svojemu tistemu feelingu. Jaz sem se sicer vzela 2 dni takrat, prejšnji vikend, zato tudi nisem snemala videa, prejšnja nedelja. Ampak me je to žrlo, a veš ti, shit, nisem posnela videa, shit. In pa me je to tako pritiska, da sem si za naslednji teden, se pravi v tem tednu naredila, ok, zdaj moram 2 posneti oziroma 3, zato ko imam še make-up, pa nove produkte, pa to, pa tist, pa toliko enega pritiska, kakor da je ne vem kaj, kada se gre za življenje pa za smrt, mislim, totalno čist blesava. In mi je bilo toliko nepotrebno, ampak evo, ponavad se ustavim pa se poslušam, ampak v tej situaciji, nažalost, pač te 2 tedna se nisem, no, se nisem pravočasno ustavila, tako da definitivno priporočam, da ko se vam to zgodi, pravočasno je treba iti na off, distancirati se od vsega, biti sam s sabo, enostavno zrelaksirati, zmeditirati, iti v naravo, pač karkoli že, kakor vam paše. Jaz sem bila pač s svojimi, so me crkljali, šla sem v naravo, 2 dni sem tudi prav preležala, brez da sem karkoli naredila. Tako da ja, ful je zanimiv, v bistvu, kaj pol vidiš reakcijo telesa, ko sem se preforsirala, da je prišlo toliko do ene hude migrene, da sem pol, da sem imela vso močnino v glavi, pa ves pritisk v glavi, da sem mogla pač to dati ven. Ker je bilo toliko enih stvari, toliko se je informacije zbralo v glavi, pa toliko unega pritiska in od unega pritiska sem pač dala ven. Tako da to se mi že dolg časa ni zgodil, ker zdaj zadnje let se kar poslušam, pa delam na tem, da pač ozaveščam in svoje misli in svoje telo, ampak sem se dejansko preforsirala in sem šla čez mejo, čez samo sebe, tako da me prav zanima, evo, če je bil kdo od vas v tej situaciji, da je bilo toliko hudo, da ste se preforsirali takrat, kaj ni treba. Tako da ja, to je bila moja izkušnja zadnji teden. Se pravi, zadnja 2 tedna v bistvu nisem absolutno nič. A ne, spet ta nič. V bistvu sem naredila stvari, ampak dejansko ni tako izpadal, kot sem se jaz zaželela po planu, pa tudi to je ok, ne rabo se iti skozi po planu. In jaz to vse lepo vem v praksi, v teoriji, ampak v praksi je to malo drugač pol. Držim se ful stvari, ampak pač pride tudi period, kjer dejansko ne vidiš tega tako, oziroma se toliko fokusiraš na druge stvari, toliko hočeš nekaj narediti na silo in se preforsiraš in eto, pol to izpade, kakor je pri meni ta teden, tako da
Me zanima, če je imela kira od vas že to akcijo, v smislu, da ste se tako preforsirali, da ste enostavno pol res dojeli, da morate na off in da je čas, da poskrbite zase v najboljšem smislu. Se pravi, da se omaknete od vsega in od svojih misli in da enostavno zrelaksirate sebe in v svoj negativizem, da tako rečem, okoli sebe in v svoji glavi. Da se v bistvu potem res nafilaš dobro energijo in si pol še bolj produktiven. Zanimiv je to, da ko se preforsiraš, misliš, da boš ful boljš stvari naredil. V bistvu jih pa narediš 10-krat slabš. Kaj to pomeni? Pomeni, da če bi v bistvu takrat na ta prav čas se spočila, vzela čas za sebe, se pravi maksimalno, tako kot se ga pač narediš, ali je to, da greš, ne vem, prespat, ali v naravo, ali trenirat, ali pač karkoli že, kar te usrečuje, kar te bo spravilo v boljšo voljo, se pravi, da greš enostavno na off od vsega, se tako preforsiraš, da si pol manj produktiven. Tako pa, če bi šla dejansko na off, si vzela čas zase, bila boljša verzija sebe, se spočila, nafilala z dobro energijo, z dobrimi mislimi in bi dejansko bila 10-krat bolj produktivna. Pač zgubila bi en dan, ampak bi bila bolj produktivna za naprej. Jaz sem se pa pač forsirala teden, dva zdaj in sem pol rabila 4 dni za sebe, da se sestavim in evo, v mesta minila 2 tedna, tako da sem v bistvu na slabšem, pač to sem rabila, nima veze. Ampak hočem povedati, da če bi si takrat ob ta pravem času vzela čas za sebe, če bi poslušala svoje telo ob pravem času, se pravi, da bi odreagirala pravočasno, ker sem v bistvu čutila, da je že malo too much vsega in da rabim malo na off, bi bilo boljš, a ne? Bi do zdaj že posnela toliko več video, to bi bilo bolj produktivno in vse tako naprej. Ampak ne, takrat, ko se forsiraš in si nekaj zaciljaš in hočeš striktno to in to, no pa se pa pač to zgodi. In dejansko si pol manj produktiven na dolgi rok. Ampak ok, kako si to takrat dopovedati? Tako da ja, poanta celega videa je bila, da sem hotela sporočiti, da sem imela pač zadnja 2 tedna malo bolj na off, malo bolj zase in se nisem čisto nič pol zadnji teden obremenjevala, zdaj ali bom kaj posnela ali ne bom. In zadnja 2 dni sem se tako dobro počutila, veliko boljš, tako da sem delala na sebi, dobila nove ideje in evo me z novim videom. Sem rekla, tole moram posneti, da vam povem, kaj se mi je zgodil. Se pravi, sem bruhala, imela migreno, pritiskala sem se 2 tedna zaradi bedari, da tako rečem, nekaj, kar ni tok nujenega, ampak evo, včasih se pritiska moglih iz takih blesavih razlogov. In v bistvu nisem nič s tem naredila, razen da je bilo meni slabo, da sem pač bruhala, kakor sem rekla in sem rabila res par dni za sebe, iti na off, da sem se dejansko sestavila, napolnila z dobro energijo, da sem lahko danes evo spet tukaj, da lahko spet snemam, da lahko govorim o tem, da pošljem to sporočilo in to obnovo moje zgodbice, ki sem je v bistvu zgodila, da sem se preforsirala in v bistvu nisem poslušala telesa in sebe. Ob pravočasnem času, kjer bi dejansko lahko poskrbela za sebe in hitrejš prišla k sebi oziroma se hitrejš sestavila. Tako sem pa pač vlekla in eto, smo, kjer smo. Ampak tudi to je šola, tudi to je za nekaj dober. Tako da ja, to je bila evo moja mini zgodbica v zadnjih 2 tednih in o tem, zakaj nisem toliko snemala. Tako da, to je to, kar se moje zgodbice tiče. Zdaj pa evo, gremo k make-upu. To je bila notranja lepota, zdaj pa zunanja lepota. In sicer uporabila sem, se pravi, Benefit svinčnik za obrvi. Potem Anastasia Beverly Hills gel, maskara za fiksiranje dlačic. Zdaj uporabljam Hourglass Vanish Stick Foundation. In v bistvu samo tam, kjer je potrebno, za mozoljčke. In v bistvu do vsega stresa, ko sem se pritiskala, sem dobila ful enih mozoljčkov. Tako da, to se tudi ful odraža na koži. In to je to. V bistvu tole podlago res uporabljam samo na kritičnih točkah. Glih tok, da mečkan zabrišem nepravilnosti, podočnake, mozoljčke. In s tem MAC-ovim čopičem Duo Fiber enostavno zabrisujem.
tak minimalističen make-up. Ok, uporabim maskaro, mekovo. Uhu, danes sem jih pa ful podaljšala in bom v bistvu približala kamero, tako da vidite efekt. Z maskaro pa brez, kjer je razlika. Kako se vam zdi? Ok, še na drugi strani. Ok. A ni top ta maskara? Ta je res top shit. Uporabljam Urban Decay Glide On Eye Pencil. Barvico za učke. Uporabljam na spodnji in na zgornji liniji. Evo, sam še usta. Mečka bom sam še tale mozolček tukaj pokrila, tega gromazanskega. Dajte mi napisati, kako vi skrbite za sebe. Imate vi tu take prelomnice? V bistvu te momente, kjer se ne poslušate oziroma ko čutite, da več niste dobro, kaj naredite, kako v bistvu se vzamete čas za sebe, kaj delate takrat, da grete dejansko čisto off, da ste sami sabo, ali gledate televizijo, gledate kakšno serijo, preberete knjigo, grete v naravo, kako skrbite v bistvu za sebe. To me ful zanima, tako da dajte mi napisati v private message, ker ste me že v prejšnjih videjih, mi jih je ful pisali, tako da mi je ful dober, kaj mi poveste svoj feedback in pa svoje življenjske situacije, tako da ful lepo hvala vam za ta sporočila. Zdaj pa sam še ustanca, evo. Naredim obrobo. Ker s tem v bistvu dejansko mečkam vizualno povečam ustanca. Pa tudi bolj obstojanje glosa oziroma šminka. Evo, sam še usta. Mečkam bom sam še tale mozolček tukaj pokrila, tega gromazanskega. Dajte mi napisati, kako vi skrbite za sebe. Imate vi tu take prelomnice? V bistvu te momente, kjer se ne poslušate oziroma ko čutite, da več niste dobro, kaj naredite, kako v bistvu se vzamete čas za sebe, kaj delate takrat, da grete dejansko čisto off, da ste sami sabo, ali gledate televizijo, gledate kakšno serijo, preberete knjigo, grete v naravo, kako skrbite v bistvu za sebe. To me ful zanima, tako da dajte mi napisati v private message, ker ste me že v prejšnjih videjih, mi jih je ful pisali, tako da mi je ful dober, kaj mi poveste svoj feedback in pa svoje življenjske situacije, tako da ful lepo hvala vam za ta sporočila. Zdaj pa sam še ustanca, evo. Naredim obrobo. Ker s tem v bistvu dejansko mečkam vizualno povečam ustanca. Pa tudi bolj obstojanje glosa oziroma šminka. Evo, obrobica. In pa mekov lip gloss. Zelo tak nežno zlatkast. Zdaj imam sploh izsušeno povrhnjico ustnic, tako da obvezno poskrbeti za vlago in hidratacijo. In evo, tole je moj 5-minutni čist naraven make-up. Brez podlage, se pravi, samo stik podlago sem uporabljala v bistvu za te kritične točke, da sem prikrila nepravilnosti, brez primerja, samo kremico, poudarila sem mečkan v brvi, čisto mečkan za definicijo, nanesla maskaro in pa linijo, v bistvu svinčnik za notranjo linijo, lip liner in pa gloss, da mečkan v bistvu osvežim ta celoten look in to je to, itak damo pol še maskico gor, tako da imamo sam tisto hidratacijo na ustancah. Evo, in to je v bistvu moj 5-minutni make-up za vsak dan. Za tale karantenski lockdown. Ja. Kako se vi šminkate? Ja, se šminkate? Kaj uporabljate? Kjere produkte uporabljate največ? Ali samo maskaro, ali poudarite kar kol? To me zanima se, kjera sploh še lič, ali ne, ali ja, ali... Ok, ne bom več govorila. To je to, drage moje! Ne bom več ploskala, zgleda, kakor da lovim muhe. V glavnem, hvala vam za gledanje, to je bil še en make-up in pa video o notranji in zunanji lepoti in pa moja mini zgodbica, kaj se mi je dogajalo v teh tednih, tako da hvala vam za gledanje. Gledamo se spet kmalo z novim make-up tutorial, videom in pa z novimi produkti.
Tako da, gledamo se spet kmalo. Je še kaj tazga? Ne? Ok, no, hvala vam, rada vas imam, lepo se imajte, pa se gledamo spet kmalo. Po 10 sem že to rekla, ampak ok, se imajte. Čau!